Solidarnosti se dosti govori. Mi smo se začeli čedalje bolj o tem pogovarjati leta 2007, ko smo ugotavljali, zapisali strategijo zaposlovanja mladih in smo pravzaprav ugotovili, da eden izmed pomembnejših delov te strategije zaposlovanja in prenosa znanj bodo starejši. In takrat smo ugotovili, da ste pravzaprav da je starejša generacija tista, od katere bomo mogli črpati te znanje, ta znanja in se tudi povezovati. Res je, da se govori večkrat o medgeneracijski solidarnosti, pa potem ljudje reč, ah, pa se je ni, ne. Mogoče tudi zaradi medijev, tako kot ste povedali, da je nemogoče, da bi mladi pa starejši sedeli za isto mizo. To ni res. Moramo se pa zavedati, da mladi potrebujemo neko dobro osnovo, pa tudi skočno desko, da lahko potem gradimo neke zadeve. Jaz mislim, da ni dovolj, da se zdaj samo pogovarjamo o tej solidarnosti, kaj bomo mladi plačevali na pokojninsko blagajno ali pa skrbeli za starost, ne nazadnje tudi za sebe, ker na koncu, ko bom jaz prišla do te dobe, ne vem, z nekega leta minister ne šla penzijo, ampak ko bom prišla, da bom vse imela nekaj iz tega ven sam zed. Ampak vseeno, mi moramo graditi tudi na tem zavedanju, da se v nas zgodi ta čut o medgeneracijski solidarnosti, da pravzaprav jaz čutim, da če bi gospa težko šla, da jo bom prijela pod roko in da jo bom peljala po stopnicah gor. In to se ne naredi samo sredstvi, ampak to se naredi za vzgojo. In mi moramo na teh vzgoji pravzaprav tudi delati in mi na ženski organizaciji se trudimo in delamo in včasno tudi vidite mogoče članke sicer več kakšni bolj negativni pridejo v medije, ampak ne pridejo pa tisti, ko pravzaprav delamo akcije, ko kidamo sneg starejšim, delamo ženske delovne brigade, ko gremo starejšim pomagati pobirati krompir ali pa jim cepimo drva, ker vemo, da pač tega ne morejo. In ta vzgoja nas je prevedla, da te ravni dobre medgeneracijske solidarnosti, kajti jaz menim, da samo sredstvo niso tista, ki so bistva za medgeneracijsko solidarnost. Tako da na tem bomo mogli graditi in jaz sem res vesela, da smo se tudi začeli povezovati in da sodelujemo na festivalu tretjega ženskega obdobja, da in tam bomo tudi imeli delavnico, kjer bomo pravzaprav vas starejše prosili, kaj nam lahko mladim daste, katera so tiste znanja. Mi bomo pa tudi povedali vam, kaj mi potrebujemo. Mi potrebujemo tudi dobro zakonodajo, ki nam bo dala možnost, da se osamosvojimo, da pridemo do delovnega mesta, da imamo dobro socialno stanje, da se zaposlimo in potem bomo tudi mi lahko več prispevali za vašo varnejšo starost. Ampak samo vaša modrost pri sprejemanju zakonodaje, ki katero je minister napovedal v prihodnje, bo tista, da bo nam in vam zagotovila tisto varnost, ki jo pravzaprav potrebujemo in da ne bomo resnično gledali iste pogače in se pipali vsak za svoj košček, ampak da bomo skupaj pogledali to pogače in se bomo skupaj razdelili, zato da bomo pravzaprav v prihodnosti več ali manj lahko vsi, jaz iskreno verjamem to, srečni in bomo lahko živeli, kajti družina je tista, jaz se predstavljam družino, v tisti medgeneracijski solidarnosti, torej otroci, starši in pa stari starši. In jaz mislim, da moramo ta model predstaviti na družbo in da ne bo samo, da se bomo srečevali takrat, ko bo nuja, ampak večkrat in da bo ta solidarnost pravzaprav prenešena tudi na družbo. Hvala.